V ustanovi Imago Slovenije smo zelo veseli, da letos po 2 letih pomankljive kulturne ponudbe lahko ponovno pripravimo bogat koncertni program. Letos je to že 34. edicija festivala, ki bo potekal med 17. junijem in 9. septembrom. Zvrstila se bo serija vrhunskih koncertov slovenskih in tujih umetnikov. Večina koncertov v Ljubljani bo potekala v Mestnem muzeju, v Narodni galeriji, na Ljubljanskem gradu, v Slovenski filharmoniji in v Ljubljanski stolnici. V letošnjem letu smo zelo veseli, da smo ponovno okrepili in vzpostavili našo mednarodno kulturno mrežo, preko katere zagotavljamo koncerte po različnih krajih po Sloveniji in pa tudi gostovanje naših umetnikov v tujini. Kar nekaj dogodkov bo tako potekalo v Španiji, Nemčiji, Avstriji in pa Italiji. Če mogoče izpostavim par vrhuncev letošnje sezone, vsekakor gre, tukaj velja izpostaviti Maka Grgiča, verjetno enega naših mednarodno najuspešnejših kitaristov, ki se bo predstavil z albumom z izbranimi deli Bacha, za katerega je v letošnjem letu tudi prejel nominacijo za Grammyja. Gostili bomo avstrijskega pianističnega zvezdnika Paula Guldo, ki nastopa z največjimi imeni v klasični in jazz glasbi, in pa tudi enega naših najuspešnejših, oziroma zasedbo naših najuspešnejših v tujini živečih in delujočih glasbenikov z berlinskima filharmonikoma Andrejem Žustom in Maticem Kudrom na čelu ensemble Picasso. Vse petke v juliju in avgustu bo na Gornjem in Starem trgu v Ljubljani potekal jazz odr. Poletno koncertno sezono pa bomo tradicionalno zaokrožili z festivalom etno in jazz glasbe Noči v Stari Ljubljani, ki bo potekal od 25. do 27. avgusta. Vsekakor lepo vabljeni na naše dogodke. Več o celotnem programu si pa lahko pogledate na naši spletni strani imagoslovenije.net. Kot je za naše dogodke značilno, so vsi koncerti za obiskovalce brezplačni.